Ajde, pići Miško, zdaj se pa ne ustavljamo več, jedin če nas na strih obrne. Evo ga, čak se iši gre, tule, evo ga, zdaj pa pičimo. Zdaj pa gremo. Lej, to, pit nas je. Ja, delate vi. Ja, zdaj le se gremo pelati, čak jaz navigacijo naštimo. Ne, ne sam mene gledat, pogledajte po... Na pumpi tule čakama, da prijete vi. O, Madonna, kuj pet se jih vsipa. 7, 2, 4, 5 jih prije, donajo, 17 je vse skupi tule. A ja. Bremzi. Gre ga, bremzoj. Jaz se pelam posred ciste. Prej noter, hitre. Noter, zavi, sam ne smeš tu. Je rekel, not, zavi, sam tukaj ne smeš. Ja, ne sme tu, ne. Evo ga, tukaj je že Miki. Mamo enega še. Jer malo še mamo. Mimo, ja. Evo ga, onda je Miki mimo. Miki je mimo si šel. Ja, prosta. Malo ga je zdaj. Ej, Germa. Ove. A maš grad bono dovela ide? Ove? Dej, jaz imam prednost, jaz sem višja kategorija. Pa tu če rdiča. Če imaš gradbeno dovolenje? Ja. Yes. Viš, da ima. Gremo. Ja, viš, da ko pa nima. On je men bajto po zidu, da se pa podrla. Čak, da jaz toto prikolico parklopim. Čak, se izdele bo pognalo. Pa če je Vojč rekel, da gre v real life iz to, morajte le 120. Le, porka Madonna! Ja, veš, da komi sem se ustavil. Piko, za ko jaz pa to naredil? O kura, ko se jaz moj albu naredil? Čak. A se lahko jaz tekle pilem? Lej to! Kaj se ne tve, ikve? Lej kaj, zvit lej ga. Čist je kupala činka. Jaz sem na lijevi, da te vidim kak si zvit. Ne, zdaj sem že normalno. Papi ga je slišala lastnika, nekaj naročil premog za domov, ko mu je zmanjkal. Ovdje pa en dan mož v šole, ne v šole, no, na šiht. In lepo papi ga zavrti telefon pa reče, ja, dobro dan, tad bi dva kubika premoga. Ja, v redu, kam prepeljamo? Ja, sem pa sem prepel. V redu. Hipne i predorajte. Prepeljajo. On. A sem prav prepeljal premog. Ja, kar kipi. Pa no, to veže, da so tis ga premoga. Prejedic domov. Gle. Kaj se je tu, tle ta premog, kum papi ga pa, kipi. Je pri me zakrila, ne? Pa tak narazen da, pa gor na zid prslon. Pa si mislil, on lastnik stoje, pa pogleda papi ga, levo, gor v kot, pa vid, jezo se na križu prpit ga, pa reče, kaj ja, si tudi premog naračal. A kdo ve, kak se kuha bosanska glava? Ujebem te, to pa še nisem čuo. UDOL SE GRI BREMZE! Dej, ahtite! Ko nasred avtociste tele, je, da ne smiješ iti. In po preletiš v izvoz, pa kamion imaš od spredi 120. A veš, vse piko je delo, to skor doživil, ko bi jaz se vnmo iz prekolice naredil kontejner. Ko mu ga bi skrajšil za... Krepkih 5 metrov. A pa koga zanima, kako se kuha? No, povej. No, bosanska glava je edin pravil narejena tako, na zdravo. Ja. Da, v en lanc. Pesti krav je. V en lanc daš kamen, pa ga zalije z voda, pa ga daš v rit. V ta drug lanc daš pa bosanska glava, zalije z voda, pa daš grit. Kaj kamen mehak, bosansko glavo kuha še 10 minut. A viš to ono, predje mož v lekarna, pohno vrsta, ene 15 folka pred nemo, pa reče, alo grem pred vam, res lepo prosim, žena mi doma na postelj leži.
Ja, ni problema, kar pet, ajde, na, vzem. ja. Ena škatlica kot domov, prosim. Ja, točno sem vedel. Kakor si rekel, da mu žena na pojsi leži. Koja je že, ne, a veš ko ono, ne? Sta fant pa punca že neki cajta skupi, ne? Pa reče, ja. Dej prid k nam na večerjo, ne? Pa reče, okej, v redu, po neki še skočim v lekarno, pa grem prije do onga lekarnarja. Reče, dejte mi škatlico kondomov, prosim, ko danes grem k punci prvič, pa večerja, pa mende bom pa neki dubo, ne? Pa je rekel, ja, ni problema, izvolite gospodič, to, vse zrihtala. Prije takve, ne? Pa vpraša oče, a bo kjer molu, ne? Pa reče, ja, lahko jaz, reče tamlet, ne? Pa mol, pol ure mim, 45 minut mim, pa ga ruhna punca. Nisem vedela, da tuj krat moliš. Popa, on reče nazaj svoje punci, nisem vedela, da je tvoj foter lekarnar. Čaki, ako rumenga zmanjka, mor ni tankat. Ja! Ujebim ti! Ki pa je zdaj pumpa? Čakaj, da jaz tole najdem vice na telefonu, ko imam iz Facebooka i... Fura, vice! Čakaj, dej... Kamara vid merem dež! Dej, piko, ti mal mi govor, kam gre cista, levo ali pa desno, da jaz to bolj šofiram. Alpa ono... Jerka, zalot, mamica po... Očka. Skače po nemo, a ne? Reče. Aj, kaj pa ti delaš to? Ja, vem, šat ima malo prevelik trivo, pa gor skačem, da mu ga malo zmanjšam, a ne? Ta je dober. Brez veze, ne trud se. Ona varuška, ka me pride mir, kad mu pa piha not. Da, tega sem da včer čul, kurva. Čuj, danes moja kolegica je mati šestih otrok. Danes mi je poslala sporočilo, da je noseča z dvojčki. Pa je napisala, o, čestitam, končno boš imela ta otroka od istega moškega. Dej, bom jaz lepo nastoče, ne gre prehit. Še dobro, da ni snega. V tej vročini, kdo bi ga kido? Kaj na to je pa Štajerska. Kaj na Štajerskem pomeni kratica help? Pač pomoč, v slovenščini. Ja. Hiter eno laško pivo. Ja. Krma, a je šel na umre avtobus pohn grdi haldija, ne? Ja. Pa pridejo vsi v nebeca. Pa reče Bog. No, a kad ste glih grdi, vam vsem izpolni mene želja. Reče ta prvi, rad bi bil lep, v redu, je lep, vredno. Ta drug, isto. Ta tret, četrt, pet, šest. Videk! Ta zadnji se pa smeja, ne? Ja. No, vsi so imeli ista želja prej, da ta zadnjega, zakaj se pa ti smeješ, rad bi, da so vsi nazaj grdi. Ca? Nije. Ki je pa doma se sedica. Veš kako je pa za Janezka sveta stvar? Koga? Koga? Ja, praši učiteljca v razredu. No, danes bo se popitalo, kaj je za vas sveta stvar. Posebno šteje. Ja. Velike hiše, dobri avti, uno, tretu, a ne? To pa Janezek se ja. Vsi pa reče. Menstruacija. Učiteljca čudno. Ja, tukaj pa menstruacija. Ma, veste, nim pojma, ampak se straj zjutri pršla dol iz sobe, rekla, da je menstruacija za mojo. Potere paničen ga dubo, mrti infarkt zadev, sva se po obesu.